Živijo, jaz sem Peter, tole je Kanal v naravo. Danes se pa z Adamom in Lukatom potepamo po Kaninu. Zgleda, da bo danes tla neka veselica. Upam pa, da se tudi te oblaki razkadijo, ker napoved je, da bo čez 2 urci sončno. Je pa čisto vse v oblakih. Takole proti Krnu, še veliko bolj. Zdajle je ura 7 zjutraj, še ene pol urce bo treba počakati na Lukata pa Adama, da prideta do Bovca. Medtem pa jaz skočim še do izvira zdravilne vode, si jo natankati, da bom imel najboljšo hidracijo za bojda precej lep in vroč dan. Dober tek. Evo, pa sem dočakal Luka, Adam. Gremo na B postajo in tam štartamo. Dneska budeme mluviti trošku i v češčini, protože zaradi tega, ker je Adam iz Prage. Pa kaj bo angleščine pa... Trošku v angleščini. Ja. Trošku. Ajde, gremo. Naravnost. Ali je šel pa? B postaja kabinske žičnice na Kanin. Dobrodošli danes. Zdaj pa upamo, da to drži, pa da se to razkadi. Za začetek se malo spustimo, pa prečimo proti planini. Moram pogledati, kaj za enimi. Tukaj po Kaninskem pogorju, tudi če si na markirani poti, še ne pomeni, da je zares markirana, pa da se jo tudi vidi. Tako da bomo znali imeti danes malo tudi situacij z navigacijo. Ampak glede na to, da smo 3 izkušeni gorniki, po mojem se ne bomo izgubili. Evo, nama smarkacistov. Drugač, planina je krnica. Pogled na Bovc, pa kele proti Trenti. Bomo pa zdajle prišli, tako kot sem rekel, do planine. Tam se pa tudi prvi zipline, tlele v Bovcu se tam začne. In še preden je bil odprt, smo ga mi sprobali, med drugim tudi jaz pa Luka. Sicer takrat je bila še ena jeklenica manj, ampak še zdaj, tukaj sem zdaj prav sprehajal pod ziplanem, se pravi pod temi jeklenicami. In
Takrat sicer sem mislil, da je to malo bolj adrenalinska zadeva, ampak je bila luštna izkušnja. No. Prav neverjetno ful zelenega listja po tleh. Da je bilo tako neurje tle, da je tako pihal. Ali kaj je? Ponover. Ja, to sem ogrel itak. Ja, ne mogu pogledati, se nisi že slečen. Razpot je, če bi šli čisto iz Bovca, bi šli tle proti Bovcu, zdaj pa proti planini. Kljub temu, da ni ne vem kva strmo, smo se mi že ogreli. Prvo pauzo za slačenje. Midva sva redi, oziroma vsi smo, tako da gremo naprej. Ne, čko, imamo kaj zapovedati? Luka danes preizkuša nove čevlje, Ja, pa ga neki matrajo. vejte jih. Jaz tudi preizkušam, pa niso več tukaj novi. Tako da jaz sem mogel s Salmingom končati, ker so zaprli tovarno, tako da no, pa nekaj drugega probam. Pero jih je toliko skursil v kvaliteti, pardon za besedo, Da smo mogli da so prav zaprli. res kvalitetne dobiti. Ajde, gremo. Tole so pa še ostanki prve svetovne vojne. Mi smo zdaj na Krnici, kot ste videli, tamle dol je ta prva jeklenica, se začne za zipline in se zdaj malo z Lukatom obujeva spomine, kako je bilo takrat, ko smo preizkušali to. Gremo še malo višji gor, pa čez ene 20 minut se pa naša pot desna odcep proti Hudemu Vršiču in tam se začne naša krožna tura, tukaj bomo pa po isti šli nazaj. Megla še kar vztraja. Tako, kot sem rekel, tle na Kaninu je super, ker že te glavne poti so totalno neshojne. Zdaj smo malo čez razpot in moramo par metrov nazaj dol, ker ne bi bila naša pot proti Hudemu Vršiču tle. Tukaj po tej se bomo pa vračali. Tole je pa znak za pot, ki ga boste zlahka zgrešili. Še malo popravimo. Tega pa malo težje zgrešite. Bravo, Luka. Tole pot pa po mojem vzdržuje oziroma uhojujejo, ali kako se reče, več ali manj jamarji, ki grejo proti najglobjim breznom v Sloveniji. Poti malo zmanjka, ampak vem, da smo tle prišli na Mulatjero, tako da bomo videli, kaj je zdaj naprej. Zemljevid kaže, da moramo iti malo desno po tele Mulatjeri, pa pol ostro spet levo v klanc gor zavijemo, pa sigurno bo strmo. Mulatjera zgleda tudi, oziroma ena pot tudi kajle gor pele, saj tako se nakazuje tamle, mi pa tle levo zavila. Zdaj, če bo vse po planu, zdaj se pa zaprl pogled. Tamle za Lukatom je taka dolinca, oziroma ja, dolina se spušča in tam bomo se vračali. Hotel sem pa pokazati tole meglo, da nič ne sodeluje. Zdaj bi po napovedi počasi že mogla zginiti. No, zdaj se pa lepo pot vidi, kje se bomo vračali. Še lepše se vidi pa, kam gremo. Še malo pogled nazaj, tale prvi je Polovnik. Tele poti dol se z Lukatom zelo dobro spomniva, ker sva
ne lepo o njej govorila, ko smo šla dol, tole je pa greben stola. Drugače pa ne vem čisto 100% tle, ampak vem, da na Kaninu ni bilo, oziroma tem delu Kaninskega pogorja ni bila frontna linija, ampak po mojem, da vse to, kar je zgrajen, da je druga frontna linija, po mojem, da je italijanska. Ker Italijani so bili na Polovniku gor, pa tudi dol v Bovcu, mislim, da pa na Rombonu je bila pa tudi frontna črta, tako da ne vem pa čisto 100%, kako je bilo. Luka bi še nekaj povedal. Peter se je dotaknil zgodovine, pač glede frontne linije. Jaz imam pa tudi zgodovinsko stvar za povedati. Vidite uno skalo tam dol? No, nekje v zgodovini se je od nekje prekotalila in zdaj tam stoji. Bravo, Luka. Mislim, da si pravkar naredil video veliko bolj vreden. Za tole meglo sem zelo skeptičen. Ali bomo imeli neverjetno srečo, da se bo to res razkadilo, ali pa bomo uživali v neverjetnih razgledih. Tole po mojem ni dober znak, da se megla dviguje, če se eno dviguje, oziroma da od spod prihaja. Se bo tle po mojem treba obleči. Dobro, da je Luka toliko izkušen, ste zasledec, da nas varno pele gor. Ker tukaj je zelo podobno brezpotju. Prve planike tudi v Kaninskem pogorju. Kar se letošnjega leta tiče. Nekje je končal svoje življenje tlele. Sigurno bomo še kakšen vhod v Brezen danes videli. Svizec je bil tlele deloven. Je pa super, ker Balkane je brez veterja in ni mrzel. Mislim, je prijetna temperatura. Ampak takoj, ko pa zapiha, je pa kar hladno. Zoisova zvončnica tudi na Kaninu. Tole je pa Triglavska roža, ne? Drugače pa ta Zoisova zvončnica pa je samo tlele pri nas v Julijskih Alpah raste. Kaj več kot toliko vam pa ne moramo pokazati. Verjetno ostanek kakšne italijanske mojstrovine. Tukaj smo se pa zdaj za trenutek ustavili in pravna čista tišina. Tako. Tudi muhe meni se naletajo, ko se izgubili v tej megli. Malo smo vsi se nasmejali, ko se nam je sonček pokazal skozi meglo. Nižji dol smo kar nekaj cajta hodili tako po divje, temu rečemo. Tukaj se pa spet prav vidi, da je tole mulatjera. Oziroma vojaška pot. Zdaj bomo imeli pa malce z razgledom, ker je Adamov cukor padel in je treba malo pojesti. Z drugatom se pa strinjava. Dobro hud? Dobar tek. Aha, hvala, enako. Malo smo se dali v zavetrje, pojedali. Smo pa zdaj tik pod razpotjem, kjer bomo prišli na markirano pot in tukaj bomo pol šli spet gor na Hudi Vršič, potem pa sem nazaj vrnili, pa levo po markirani do tamle sedla, ne vem kaj je tisto sedlo, pod Prestreljnikom, pa pol dol v krožni Turino. Je pa napoved, zdaj lepo moglo biti že pretežno jasno, čez uro pa pol ne bi bilo pa brez oblačka. Evo ga, tole pa markirana pot. Zdaj moramo pa najdeti, kje se gre gor na Hudi Vršič. Markirana pot proti Rombonu, gre tam naprej. In pa tlele spet
No, ne markiran, oziroma upam, da je vsaj z možici označen. Kar v redu je opremljen z možici, čeprav je kar zoprn hoditi v tej megli. Predvsem na terenu, ko ga ne poznaš, sicer tlele po trombonu sem enkrat že šel, ampak tudi to je že 6-7 let nazaj. Ampak, ker enostavno ne vidiš, kam greš. No. Včasih pot vidiš tudi dosti višje, ne? Ali pa vidiš, kje je vrh in se vidi že na daleč prehode. Takole še pa megla, se moraš pa res na pot zanašati. Pa tukaj na Kaninu še nekakšnih svojih poti iskati, zaradi brezen in vsega tega. Tale pa je luknja dol, ni videti konca. Čakaj, bomo kamon vrgli. Oreng dol gre tole. Ok, ugotovili smo, da ni to globok. Sam 28 metrov, je pa brezno z mostom na konjskih policah, mislim, nekaj takega. Ja, je pa na tem območju tukaj okoli, tako kot sem že v štartu rekel, so najglobja brezna. Najglobje je Čehi 2, 1505 metrov. Mislim, da je to 8. najglobje brezno na svetu in seveda najglobje v Sloveniji. So pa tudi tlele Hudi Vršič je brezen, mislim, da gre okoli 1300 v globino, pa še kar nekaj tisočke še. Mislim, da vse skup, da je tle na Kaninu, da je 8000, meni se zdi. Se pravi brezen, ki so globja kot 1000 metrov. Res je neverjetno, tlele vsake 2 minute eno orenk luknjo srečam. No, smo že zašli s poti in zdaj spet nazaj iščemo. Včasih je dobro, da je megla, da ne vidiš čisto vsega. Drugače smo pa spet, je tole mulatjera. Ko sta fanta? Dobre. Zdaj smo že nad razpotjo med Hudim in Grdim Vršičem in smo videli, da smo na poti za Grdi Vršič, ki je, mislim, da 7 metrov nižji kot Hudi Vršič, in smo rekli, gremo kar na Grdga. Pa če so pa kaj spucali, bomo pa z veseljem še na Hudga skočili. Se pa čuti, da smo da je pokrov megle nad nami malo tanjši, ker je kar toplo ratalo. Zdaj pa upava z Lukatom, da se na uno stran kaj vidi proti montažu. Žal ne, ampak sonček se pa fino čuti. Skoraj da se vidi modrino. Tole je pa še vrh, še kaj gor skočimo. Belke. Sem jih malo zamudil. Suvereno. Idemo še Lukata. Opa. Če bi bilo tole nekje v dolini, bi se smejala, ne? Tale meter za preskočiti. Takole, ko pa veš, če padeš, da ne bo glih v redu. Nekaj vidimo. Modro nebo. Ovce so tle gor. Mi smo sicer upali na kozoroge, ampak saj je naš val. Nočejo se družiti z nami, tako da bomo imeli vrh zase. Dobrodošli na Grdmu Vršiču.
Italijani nas poročajo, da imamo njihov signal. Bravo, Adam. To je drugače. Drugi, second highest peak for you, 200, Yeah, probably yes. 2327. Probably Yeah. yes. Pa zate, Luka, pa ne veš, ne? V glavnem, ja, spet v meglo. Jaz Upam. priznam, da mi je bil un skok, sem mogel kar vzeti sapo. Drugače pa malo še zmeraj upamo, da bo sonček. Ja, malo nas je podražil, pa vem, da se Da sam samo to. pohecal. Ja. Sem že hotel zapeti eno pesemco Čau sonček, pa vidim, da nič ne bo. Ja, nič, bo malo tle. We'll be Ja. here for a few minutes. Okay. Yeah? Yeah, okay. Malo sem usedel, požival. Temu se reče pa malca s pogledom na montaž. Luka gleda pa proti polovniku. Evo, Adam je opazil, da se nam je nekaj pokazali tamle. Ja, ne vem, če vidite, ker se mičken skriva, ampak ja, montaž je videti. Pero, pa kaj še? Ja, glej. ne, tale je žviš, te desen je viš, tele je montaž. Se pravi, tamle je, če vidite, tako je, to je montaž, tole je pa žviš, si rekel, žviš. Tako da ja, tole pa tudi, glej, gor, sonce se mu reče, zdaj ne vem, kaj to danes pomenijo. Preden se pa dol odpravimo, se bo pa zgleda montaž in njegovo pogorje še enkrat pokazalo. Res škoda, kaj je, kakor je, ampak vsaj nekaj smo videli. Na slovensko stran pa čist nič. Selfie z vrha, avtovidva v češčini, daj še povej v češčini. Můžeš ty já to říkat něco v češtině. Tak my chceme pozdravit všechny sledující tady Petra. Ja. Všechny z Čech. A jo, samozřejmě, všichni, co umí česky. V glavnem ni bilo slabo, tlele gor. Evo, kličemo Sašo. Saša, jav se. Ja. 8krat me je klicala, tako da nekaj mora biti hudega. Evo, sam kot zanimivo, zdaj je šel malo meglast. Ja, skenslate. Meglast stran pa je kar bil signal, kar prej ga ni bilo. V glavnem, kar luštno je bilo tlele, no. Toplo, ampak razgledal pa zdaj mogoče še najlepši.
Meni se zdi, da bi znal biti lep razgled, sam imam drugič v boju. V obe smeri. Tako da zdaj gremo dol do Razpotja, na Hud Vršič namo šli. Ja? Ma po moje ne, gremo kam We are naprej. not going to the Hudi Vršič. Probably not. Ja. Torej ne. Kar je edin ful je pokakan od ovčk, tako da jaz nisem mogel počivati na tleh, mislim, nisem si upal. Ampak sta pa dva lepa kamna za sedeti. Ja, tako da pridite jih pogledati, pa povejte, na kjerih smo mi sedeli. Neč, gremo dol, ajde. Upamo, da je zdaj tale sonček vsaj malo travo posušil, ker prej je bilo malo vlažen in so zelo strme trave, tako da če dežuje, tukaj ni kul hoditi. Gledam pa prav, ne vem, če ne bi tlele skočili, kje bi lahko šli. Ne, se bi šlo, ja. Sam precej več dela bi imeli. Zgleda enostavno, ampak ko si na robu, pa vidiš dol, pa ni tako enostavno. Da je pa jaz? Ja. Bravo, Luka. Malo bolj pogumno, kot prej. Zdaj bo treba pa tudi pot dol najdete, ne? Kar zna biti tudi izziv. Ja, tle nekje gremo verjetno v meglo. Si zavolali toho Miro, si zavolali do... Tole pa zelo spominja na tisti plato tam pod Kalom, ko so šla zanj z Iztokom. Roďa junior našel druhou práci. Kterou dělal částečně, že dělal jako ráno, předtím šel do práce a dělal popisu někde za rohem. A pak si to bral normálně na notebooku. Spet smo na markirani poti, zdaj pa proti smučišču Kanin. Teď to máme řezaný podle pozice. Gremo pogledat še par ostankov iz prve vojne. Ja, pa verjetno tam naspod, kakšno zavetje. Tukaj pa naravna streha, pa verjetno tudi zavetje za koga. Na celem Kaninu, se pravi po gorju, ni nič vode. Se pravi, se ne da vode dobiti. Tako da največji problem za pohodnike na Kaninu je to, ker ni koče, ker ni vode in to je to. Se pravi, ture, da se v tem primeru, ko smo šli mi, se da malo višji zapeljati. Potem še malo naprej izhodišče Gozdec, ta je Balkeza proti Kaninu, pa Laški plani. Za Rombon je pa izhodišče Sokluže. Tako da, se pravi, velike razdalje so, veliko višincev, tudi tlele, ker smo se zdaj zapeljali, mislim, da smo šli okoli 1000 metrov, tle nekje. Če pa dol iz Bovca štartaš, si pa, mislim, da 450, nekaj takega. Tako da res ogromno višincev se dela. Zdaj pa vsa ta količina vode, ne, tukaj Kanin zelo veliko dežuje, sneži po noč, po zim. In vse te velike količine vode se v teh breznih stekajo v več ali manj dva izvira. En je Boka, slaba Boka, to, kakor vem, se bolj tisto, kar pade tam na kaninskih podih, tisto, kar gre pa v Gljun, pa pol na slab Verje, je pa bolj na tem stran, se pravi na teh rombonskih podih, kakor se tle reče. Tako da, mogoče kakšnega to zanimalo. Už jí malej bráně nebo má barča od bráně. Šele sem sicer enkrat že hodil, ampak tega vzpona sploh nimam v spominu. Bomo izgledali
prišli spet na 2500. Můžeš to jakoby na druhou stranu ještě. No a tak jsme jeli z Janič trošku dřív domů. Kaj pa te balvani, a? Kaj pa mogli to rohneti? Tole je pa gospod Friedrich. Ja? Mein Name ist Friedrich, Ja. ich komme aus Deutschland und bin seit vielen Jahrzehnten an den Fronten, an den Gebirgsfronten des Ersten Weltkrieges unterwegs. Eines meiner Favoritengebiete, das ist der Isonzo-Bereich. Wir stehen hier in der Nähe der Prevalla-Schade. Gleich um die Ecke ist ein Denkmal für die gefallenen Österreicher, die am Ende oder gegen Ende der 12. Isonzo-Schlacht hier zu Tode kamen, und die habe ich heute besucht. Danes smo zelo internacionalno tale izletane. Zdaj ne vem, kaj je gospod Friedrich povedal, ker ne znam nemško, ampak smo zdaj se pogovarjamo že na pol ure in že 29 let hod semle v Bovc in poznatle kraje okoli in Soško fronto raziskuje in je kar ta prav kerlc. Tako da hvala and have a great day. Have a great day, alles Gute, auch unseren Freunden im Netz, and good luck. Thank you. Thank you. Mi se pogovarjamo tlele o kozorogih na montažu, pa nas pride ta pogled tlele. Neverjetno. Evo, temle je tudi gospod Friedrich govoril. Tukaj so nemški, v glavnem vojaki Avstro-Ogrske vojske, ki so tukaj umrli. Kakšen ljuditev srečaš po hribi? Delali smo, po mojem, več ali manj sem jaz klepetal, no. Ampak po mojem smo se več kaj na uro tlele pogovarjali. Malo nas je zeb začel, ampak gremo zdaj kele proti sedlu, pa nadaljujemo našo pot v dolino. Je bilo pa zdaj tudi prav noro, je bilo, ko smo, gospod Friedrich nam je govoril, ko je na montažu včeraj, ko so te kozorogi do njega prišli, oziroma pač so bili tam okoli njega in mi smo se pa tle zdaj 1 uro pogovarjali in tako, glih v tistem trenutku, ko smo to govorili, tako ena glava izza skale pokuka, pa nas gleda, tako prav. Jaz sem mislil, da Fata Morgana vidim, da sploh nisem vedel, kaj gledam. Res noro. V glavnem, evo, zdaj smo pa tlele na sedlu, posnamemo, malo smo se že ogreli, pa pičimo pol dole. Tole pa drugač Prevala, mislim, da je tole, ne. Če boste kje na Kaninu koga srečali, boste to tle. Ker tukaj gor, desno gor, italijanska gondola pripelje in pol veliko ljudi gre tukaj gor na prestrelnik, pa tudi mogoče do Kanina, ampak ostal Kanin pa Rombon je mogoče tudi še popularno, ostalo je pa bolj tako. Kakor nam je bilo na vrh vroče, nas glih toliko tlele zebe. Zdaj smo pa pod meglo prišli. Evo ga divjaka. Čau. Tukaj je pa polno svišcev, zdaj smo pa že 3 videli. Tamle naprej en na skali, nas kar čaka. Da vidimo, kdaj se bo zmigal. Tega. Toliko blizu svišca pa še nisem bil. Ja. Ti so pa skoraj domači. Lega.
Je čist mehanen. Ja. Preden sem pa svizce zagledal, sem pa hotel povedati, da je pozim tlele, poleče nisem šel tle dol, no. Pozim pa dvakrat in je itek, da je precej drugačna izkušnja. Vzpenjali smo se pa po tistem pobočju tam gor. Ampak tudi, če pogledamo vreme, ne samo na vrhovih, tudi okoli, spet totalno zgrešeno je. Upam, da niso iste kot na vrhu. Tamle se pa lepo vidi ona molatera, na katero smo prišli, ko smo se začeli vzpenjati po poti gor. Tako da tudi, če zgrešite tisto, tam, ko smo mi tudi zgrešili, tistega Možica, se lahko še tlele usmerite na pot za gor. Tukaj se zaključuje naša krožna pot, ki pa je bila brez nezgod. A, ne. Vzoren pohodnik gre po poti. Za končen pogled v Bovc, pa še proti Krnici, pa zipline. Mrzla, ampak če se spomnimo Bohinjskega jezera, Tole se je mogel pa letos trop podrti.
Ker lanskega so šla tole zimo še skozi. Zdaj pa tunel ni več prehoden, prav neverjetno. Ta tunel so naredili Italijani med časom Rapalske meje in so hoteli tukaj jaz narediti, zagraditi Sočo in pač jezer gor, tukaj noter turbine in vodo skozi šopati in elektrarno. Ne. In zdaj si predstavljate, da bi za neki malega elektrike celo dolino Soče in Koritnice uničili. Mi smo se vkopali, osveženi, pripravljeni za novo turo. To še ne. V glavnem, tudi zaključek bo malo v češčini, malo mogoče kaj v angleščini, pa malo v slovenščini. Adam, how was it? It was great. Kar v Thank you. češčini, you can talk in Czech. Bylo to výborný, terén nádherný, cesta nahoru v mlze, cesta dolů lepší a těším se na příště. Jaz ga sicer ne razumem, Luka se pa dela, da ga razume. Jaz moram pohvaliti, da ni še en izmed mnogih Čehov, ki bi se zgubil. Mislim, da ekspedicija je sigurno uspešna. Kako je bilo tebi? Meni začetni gost mi je bil lušten, pol mi je bilo kar nekaj, ki pač nič nisem videl. To je pač vreme oziroma vremenoslovci, no bolj vreme, pejte se soliti. Ampak pol, ko smo se pa dejansko od žičnice dol spustili, ker sem pa videl, kaj bi lahko videli, mi je bilo pa res lepo. Tako da od Krnice dol mi je gost ful prijeten. Tak prav tisto, kar hočeš, ko greš isto ure dol, da imaš mehko podlago, se pravi igelce, listje, ful dobro, mehka. Tako da, ja, škoda za vreme. Ja, pa ne vleče se za nazaj, ne. Ponovadi se kaj vleče, pa proti izhodišču, zdaj je bilo pa res super. Pa tudi mene tale Krnica mi je the best. Gor je škoda za vreme, ampak so nam je vsaj za one 2-3 minute odprli, da smo vsaj nekaj videli. Drugače pa res, vreme, danes je brez oblačka bilo napovedano, zdaj spet koliko mora biti, vremenska napoved. Drugače pa Kaninsko pogorje je res je posebno je. Tako kot sem rekel, že vmes ni vode, ni koč, izhodišča so precej nizko, zelo divje. Pot gor presenetljivo, ker se nazadnje, ko sem tam hodil, 7 let po mojem nazaj, kakor se spomnim, ni bilo čisto nič markirano, oziroma zelo slabo, stare markacije, zdaj so bile pa kar lepe. Ja. Tako da to pohvalno. To, kar je bilo v Možicah, je bilo dejansko lepo. Ja. Smo se mogoče kdaj 2-3 zgodili, Če bi videli malo boljše, če bi bila vidljivost boljša, bi se sploh ne bi izgubili. Je pa res, da smo imeli hudega vodnika, sledste z usledca. To, a imaš še kaj za povedati? Ja, zdaj, to je bolj zame, malo se moram več v teh ribe spraviti, malo sem beden. Ja, sej po mojem kar večina, sploh Kaninsko pogorje je zelo v narekovajih zapostavljeno. Ampak glih zaradi razlogov tega, ker je daleč, pa te stvari, voda in koče in tako. Zdajle skočimo pa še v Svinak, do Marka. Would you anything to say for the... Just thank you. Yeah, you're welcome. It was nice hosting you in the video and knowing you. And to je to, ne? Češi, davajte pozor na Slovinskem, ne delajte nam problem. Nič, lepo se imejte, radi se imejte, pridite v Bovc, gledajte videe, lajkite, komentirajte, da se kmalu vidimo. Ajde, čau! Čau!